Spoštovani visoki gostje, gospe in gospodje. S pravo je najbrž tako kot z resnico in pravico. V celoti je nikoli ne dosežemo ali uresničimo. Smo pa moralno dolžni, da se za to trudimo. To nas dela bolj humane, bolj človeške, kot posameznike in kot skupnost. Vse od mojih zgodnih radovednih let do danes, ko sem se ukvarjal z vprašanji medvojnega in povojnega časa, narodnega razkola in poskusov sprave, sem se dokopal do spoznanja, da je tudi sprava, tako kot resnica in pravica, v veliki meri stvar trdne volje, spet posameznika in celotne skupnosti. In da je v nekem smislu naša moralna dolžnost. Danes si bomo pogledali maketo spomenika in slišali obrazložitve tega spomenika. Pred tem naj povem, da mi je v celoti jasno, da zato, da nikoli več brat v naši domovini ne bi dvignil roko nad brata, da bo to, kar se je zgodilo v času hude tragedije vsega človeštva, pa tudi Slovencev, v času druge svetovne vojne, da tega ne more popraviti en spomenik. On je opomnik, ampak da moramo te rane in te krivice in ta opomin na nek način odpraviti in ustvariti sožitje za stvarnimi dejanji. Torej, za stvarnimi dejanji, ki odpravljajo krivice, ki dajejo vero vsem, ne glede na njihova prepričanja o tej polpretekli zgodovini, da je mogoče živeti skupaj v tolerantni in odprti družbi, kot seveda tudi s takimi opomniki, da se nikoli več kaj takega ne zgodi. Leta 2009, septembra, je državni zbor sprejel novelo zakona o grobiščih. V njem v 7. členu piše, citiram, v glavnem mestu države se postavi spomenik vsem žrtvam vojn in za vojnami povezanimi žrtvami na območju Republike Slovenije s posvetilnim napisom spominske narave. Domovina je ena, nam vsem dodeljena in eno življenje in ena smrt. Oton Zupančič. Rad bi se zahvalil predsedniku vlade, predsedniku državnega zbora in predsedniku državnega sveta, ki so razumeli moje opozorilo na našem skupnem sestanku decembra lanskega leta, da je v času letošnjega leta, ko Slovenija praznuje mnoge zgodovinske imenike, tiste izpred 70-ih let in tiste izpred 25-ih. Dozoru čas za to, da naredimo simbolni in stvarni korak glede sprave tudi mi. Da je to stvar naše politične volje in trdne odločenosti. Tako je ne nazadnje tudi z eno splošnejšo podporo vložen zakon o dostojnem pokopu, novela v državni zbor, z upanjem, da bo široko sprejeta in podprta, z odločnimi koraki, da se končno odločitev, ki je bila sprejeta leta 2009, o postavitvi tega spomenika, opomnika, če želite, 6 let kasneje vendarle z odločnimi koraki začne, nadaljuje in konča. Jaz se spomnim
da je bilo takrat, jaz sem bil takrat predsednik vlade, precej polemik o samem zakonu, o samem spomeniku, o napisu in o vsem drugem. Vendar je bil na koncu z eno prepričljivo, legitimno večino sprejet. Tisti, ki bodo nastopili za menoj, bodo povedali, da je potem ta spomenik pri njegovi koncepciji in zdaj pri umeščanju spremljalo veliko težav, vendar, in s tem končujem, gre za stvar volje. Gre za našo trdno odločenost, da 70 let potem, ko smo se Slovenci skupaj z zavezniki osvobodili, hkrati pa v najbolj surovem smislu končali državljansko vojno, ki se je žal takoj po vojni z brutalnimi sredstvi, kasneje pa tudi sicer tiše, nadaljevala vse do prvih demokratičnih volitev, da smo sedaj prepričani, da je nastopilo novo obdobje za naš narod, ko lahko skupaj zremo v prihodnost. Rad bi se zahvalil, ker ste danes prišli na predstavitev tega projekta. Osebno mu dajem zelo velik pomen, mislim, da tudi vsi, ki ste tukaj, in se vljudno zahvaljujem vsem, ki bodo danes nastopili in ga predstavili. Prosim. Hvala lepa. V imenu ocenjevalne komisije za izbor projektne rešitve spomenika vsem žrtvam vojn in z vojnami povezanim žrtvam na območju Republike Slovenije vabim k besedi predsednika komisije gospoda Aleksandra Sašo Ostana, da poda kratko utemeljitev izbora. Izvoli. Hvala lepa. Lepo pozdravljeni vsi skupaj. Bom kratek. Kot verjetno vsi veste, je javni natečaj za izbiro najboljše rešitve v bistvu strokovna tema. Mi smo bili izbrani kot ocenjevalna komisija, strokovna žirija, ki je presojala med anonimnim naborom rešitev, ki so prispele na ta natečaj, torej na zadano temo, na zadan program, z dosti striktnimi pogoji, omejitvami in tudi neko dopustno ustvarjalno svobodo. Znotraj tega nabora smo se potem odločali o najboljših možnih rešitvah in na vse zadnje tudi izbrali to pričujočo rešitev. Morda bi tle bil za trenutek še osebno, da povem, da ko so me povabili na to častno vlogo, sem se zavedal, da je tema zelo občutljiva, delikatna v odnosu do države, do tega, če rečem tako, pogojno rečeno razklanega narodovega telesa, ki ima dolgi historijat in kjer bojo pač kompetence zgolj strokovnega odločanja in valoriziranje preseženje in bodo na nek način vstopile v medijski prostor v širši kontekst, ki ga zdaj na vse zadnje so doživljamo tudi danes. Ampak kljub vsemu sem se odločil, da to vlogo prevzamem. Namreč odkar sem se srečal kot mladostnik s tem, da naša zgodovina, zgodovina našega naroda ni enoznačna in črno-bela, ampak da je bistveno bolj zapletena, kompleksna, da ima široko paleto nekih interpretacij in da ta historijat te razdvojenosti še vedno traja in živi v naših generacijah, predvsem pa tudi pri starejših, sem vse svoje delovanje v kontekstu tudi strokovnega in civilnega polja v smeru to vzpostavljanje mostov, vzpostavljanje povezovanja, ker mislim, da tudi ta današnja prilika dokazuje, da predsednik za svojo držo povezovanja dejansko počne nekaj na visoke ravni podobnega. No, zdaj bi se morda osredotočil na tole. Mi smo kot žirija podedovali samo lokacijo, torej nismo se odločali o lokaciji, ampak smo med prispelimi rešitvami tehtali, kaj v ta prostor bolj sodi, torej branje konteksta samega prostora, lokacije, lokusa, kaj je programsko in projektno, glede na simbolno težo obeleževanja takega težkega, take težke travme na vse zadnje, oziroma tega, da pokupujemo mrtve in da delamo spomenik vsem žrtvam, torej ne glede na ideološki kontekst, ne glede na te različne interpretacije, je bilo seveda zelo tema je bila zelo pretanjena in zelo večplastna, torej ni se šlo zgolj za izbiranje najbolj učinkovitega objekta in tako naprej, ampak so vse te konotacije, teh simbolnih ravni bile prisotne in smo morali na vse zadnje med šestimi
projekti, ki smo jih dali v ožji izbor, ki so bili vsi zelo kvalitetni, se odločiti za enega, ki je kot nek skupen imenovalec najbolj celovito odgovoril na večplastnost te problematike. Tako da izbrani projekt, mislim, da ga bo avtor kasneje predstavil, jaz bi morda sam rekel na tej ravni lokacije same, ki je zelo občutljiva, ker že ta je bila diskutabilna in je še danes za marsikoga, je to en prostor, kjer se srečata dve ključni osi prestolnice našega naroda. Po eni strani poteka od parlamenta os direktno do mestne hiše, torej se povezujeta na simbolni in tudi realni fizični ravni država in lokalna skupnost. To je ena relacija, ki tudi pri nas seveda mora biti pretočna in bistveno bolj vzajemno delovati. Po drugi strani v prečni smeri to križanje, vsi to srečevanje je vedno v zgodovini prostora bilo zelo pomembno, pa poteka ta kulturna univerzitetna os po Vegovi do trga francoske revolucije, do obeliska, ki ga je Pečnik tako lepo postavil in cel kontekst trga oblikoval in vzpostavlja neposreden vizavi temu obelisku. Se pravi, to je dialog, ki poteka onkraj časa in prostora, ki z enako višino v neposredni osi spostavlja dialog z drugo stranjo. Seveda ta os poteka naprej še do Trnovske cerkve, tlepa v ozadje v ta prostor Južnega trga, kjer se nam je zdelo ključno, da katerakoli rešitev, ki bo izbrana in potem smo pač s temu pogoju tudi zadostili, mora to možnost, ki jo je Plečnik tle označil z propilejami v nekih povsem drugih časih in zade ustvaril en zelo monumentalen trg z nacionalnim prestižom, reprezentančen, danes te možnosti žal nimamo več, ampak da to možnost, da se ta prostor razpre in odpre, da na nek način v srcu mesta zadnja lokacija, ki je odprta za javne programe tudi, ostane dolgoročno odprta. Torej, da ne dobimo zgolj enega mehnega trgca, pijace, znotraj mesta, prestolnice, ampak da tu je zgodba v faznosti odprta dolgoročno. Na ta način smo hoteli tudi povedati, da na prostoru pietete, na posvečenem prostoru svetem, na nek način, se srečujejo tudi profane teme. Želeli smo, da obeležje, spomenik služi obema namenoma. Da po eni strani, ko so tu reprezentančni dogodki, protokoli, torej prazniki, ko se to obeležuje, je ta prostor s posebnim značajem še posebno opredeljen. Ko pa poteka življenje, ta živžav, vsakodnevni pa lahko deluje tudi kot prostor srečevanja, kot nek mestu, relativno bolj miren, ki pa je vedno tudi v prezenci tega spomina zraven. Torej, posameznik se tu lahko v kontemplaciji in poglobljenem odnosu sooči s to zgodovino, medtem ko lahko tudi kot neke vrste seme, če s to prispodobo zaključimo, ki je šlo v zemljo in dopušča, da se novo življenje rodi, torej mrtvi, ki grejo znotraj. In zdaj še tema teh dveh slopov, dveh stel, dveh stebrov, kakorkoli jih imenujemo, ta dualizem, ki je pri interpretacijah po natečaju bil zelo različno interpretiran, vsaj z dveh zornih kotov, eden je bil, da bomo s tem samo še ojačali, na nek način zabetonirali, če tako rečem v vulgarnem žargonu, ta dualizem slovenski, to podvojenost. Ne. Tu mislim, da moramo preseči to interpretacijo, čeprav je seveda vsakemu dopuščeno, da vidi znotraj te podobe tudi to, ampak da presežemo to in da vidimo, da je to dejansko druga, simbolno malo globja konotacija. Tu gre za nek dualizem, če pogledamo v starogrški simbolon ali pa simbalein in tak spomenik je simbol, ki pričuje o nečem drugem, torej ne govori neposredno zgolj o svoji pojavnosti. Poznate verjetno to zgodbo. Dva posameznika v starogrškem brata, prijatelja, sta se razločila, torej šla vsak svojo pot, ob tem sta nek predmet prelomila in vsak svojim kosom predmeta ušla v svet. Ko sta se ponovno srečala, sta jih staknila in videla, da sta to del celote. In tu bi lahko v prenesenem pomenu tudi to povedali. Dva brata, ki sta izhajata iz celote, sta šla vsak svojo pot, zdaj sta se vrnila, vsak avtonomen subjekt s poznanjem, ki ga imata za sabo, torej ne naivno, ampak v temelju povezana. To se mi zdi ključno. Se pravi, del tega narodovega telesa različna,
ampak po volumnu, po masi, po proporcijih različna, ampak enakovredna. Ne. V tem smislu je to kljub vsemu neka globja komplementarnost in vzajemnost nekega zrelejšega odnosa do posameznika in do skupnosti, kot pa to, da bi bilo vse zgolj zlepljeno v en, recimo, obelisk, ki pa je seveda tudi lahko legitimna možnost. To sem hotel na nek način v tem kontekstu povedati. Morda bi dodal še to, da v času, ko na nek način si vemo in se zavedamo tega, je država v nezavidljivem stanju oziroma nam skušajo drugi dopovedati in tudi mi sami večkrat zelo pesimistično ugotavljamo, da nismo sposobni voditi države ali to, kar smo prejeli z neodvisnostjo. Mislim, da je to eno od takih znamen mehno opozorilo in pokazatelj, da zmoremo in da hočemo in da želimo te rane celiti in da skušamo stopiti v bodočnost na nek drugačen način. In da tudi to seveda spomenik ne bo rešil sprave, tega se zavedamo vsi, je pa lahko, kot je bilo že rečeno, ene vrste znamenje, globje, simbol, spravo vsak lahko naredi na osebni ravni, pa morda v neki ožji skupnosti. Ne sme pa biti tudi tisto, kar se je večkrat tudi slišalo in mislim, da to smo tudi v žiriji ugotavljali, jaz osebno sem se zelo tudi za to angažiral, mislim, da večina za tem stoji, ne sme zaustaviti procesov raziskovanja, obeleževanja, grobišč, torej te teme, ki jo moramo na nek način absolvirati. To prastaro temo, vsaj od Antigone naprej, mi moramo pietetno in dostojno pokopati svoje mrtve. Torej, to ne sme biti tista ta surogat, ki bo zaustavil te procese. Tako bi jaz se opravičujem, če sem bil malo preveč osebni in predolg. Hvala. Gospod Ostan, hvala lepa. Hvala lepa, gospod Ostan. V imenu avtorjev bo projekt vsebinsko predstavil arhitekt gospod Rok Žnidaršič iz arhitekturnega ateljeja Medprostor. Gospod Žnidaršič, izvolite. Zdaj, kot je že Aleksandar Ostan razložil o tej ključni vlogi teh presečišč, je to en prostor, ki je tako v zgodovini kot tudi danes pravzaprav prostor enih pomembnih križišč, pomembnih dogodkov in pomembnih ustanov. Tako da v smislu protokola in nekak simbolnega spomina se nam zdi pač ta prostor absolutno primeren in zaradi tega ga razumemo njega samega kot spomenik. Želeli smo, da je z oblikovanjem izražena primerna neutralnost, kar je bila pravzaprav tudi zahteva razpisnih pogojev, namreč, da naj rešitev ne vključuje ideoloških, političnih in verskih simbolov. Zaradi tega smo izhajali iz pravzaprav popolnoma neutralne zgodbe, iz zgodbe para, iz zgodbe dvojnosti, kot reprezentacije spoznanja o zmožnosti sobivanja enakopravnih, vendar različnih subjektov družbe. Ta dva stebra sta po masi enakovredna, čeprav sta po zunanji podobi različna, vendar v temelju povezana. Na ta način poskušamo izražati družbo, torej skupen temelj družbe, ki je strpna do različnosti in pa naj ta dva stebra izražata simbol dialoga, ki presega neproduktivna razhajanja, ki vodijo v konflikte, tako usodne, da je jim je potrebno postavljati spomenike. Ta par naj bo simbol skupnosti, ki naznanja rojstvo spravljene družbe. Tukaj so potem vizualizacije v realnem prostoru. Pred začetkom
te investicije. Je pa zdaj prišlo do pobude, da se prostor že prej pripravi in da se z pripravljalnimi deli pravzaprav prostor odpre kot javni prostor, da čim prej stopi v zavest javnosti in da se ga v znak enega pozitivnega dejanja začne promovirati z informacijskim, z informacijsko točko, kjer bo predstavljena ta maketa in kjer bo dostop do spletne strani, ki bo govorila o vsebini in o aktivnostih na projektu. To je pravzaprav neka forma, ki nadomešča tisti temeljni kamen in na nek način nagovarja namero te družbe. Kar je pravzaprav neka praksa, ki jo v tujini poznajo in ki je uveljavljena in na nek način že v prvem koraku začne z aktom postavitve. V tem času, ko se pridobivajo vsa gradbena dovoljenja, se bodo že lahko začele izvajati arheološke raziskave. Na tem območju pričakujejo prazgodovinsko grobišče in kasnejša rimska grobišča, tako da je pravzaprav tudi na ta način dovolj časa, da se v nekem miru ta spomenik tudi postavi. Hvala.